Naročniki mobilnih paketov Naj in drugih izbranih paketov lahko med svoje najbližje razdelite gigabajte, ki jih imate na voljo v svojem paketu. Svoje gigabajte lahko delite večkrat mesečno, tako naročnikom Telekoma Slovenije kot tudi predplačniškim uporabnikom Mobi. Svoje neporabljene gigabajte najbolj enostavno razdelite prek Mojega Telekoma. Prijavite se v Moj Telekom. Kliknite na svoje mobilno razmerje. V sklopu Delim gigabajte lahko preverite, koliko gigabajtov še imate. Za delitev gigabajtov potrdite gumb Deli gigabajte. Vpišite številko, ki želite podariti gigabajte svojega paketa in izberite količino. V naslednjem koraku še enkrat preverite in potrdite svojo izbiro. S tem je postopek zaključen, prejemnik pa je o podarjenih gigabajtih obveščen prek SMS-a.